No, že Alfred Vogel je govoril o kar nekaj osnovnih postulatih dobre imunske odpornosti. V prvo vrsto je postavljal dovolj spanja, kajti kronični primanjkljaj spanja pomeni enostavno, da naš imunski sistem, ki je zelo aktiven tudi po noči, medtem ko spimo, ne more dobro opraviti svoje naloge in mi mu želimo potem seveda pomagati, ne pa škodovati. Skratka, pazimo na to, da nimamo daljših obdobij, kjer spimo premalo. Že tako ali tako je vprašanje to vsakega posebej, kaj je dovolj. Nekomu je dovolj 6 ur, drug shaja šele z 8 urami. Ko pa spimo, je pomembno, da spimo dovolj globoko, a v tem posebej. Drug dejavnik je zelo pomemben, ki vpliva na našo imunsko odpornost, je raven stresa. Kronični stres, ne samo tisti občasni stres, ampak kronični stres je tisto, kar najbolj negativno deluje na dobro imunsko odzivnost in zelo lepo je pokazana korelacija, da ko imamo v našem organizmu več stresnih hormonov, adrenalina ali pa recimo kortizola, manj dejavne ali pa slabše odzivne so naše imunske celice, zato je dobro ta stres, kateremu smo izpostavljeni, kateremu se skoraj da ne moremo izogniti, na nek način uravnotežiti. Ali je to z primerno ravnjo športa, ali je to z meditacijo, jogo, karkoli, ali z nekim konjičkom, ki nas v tistem trenutku lepo pomiri, je bistveno, da na ta način delujemo, da bo naš imunski sistem lahko bolje deloval. In tretja stvar, ki jo Alfred Vogel prav posebej izpostavljal, vem, da včasih deluje malo hecno, pa je, da ne smemo se podhladiti in tudi po noči, ko spimo, je včasih svetoval, da pazimo na okončine. Seveda v tistih časih, ko je živel Alfred Vogel, nismo imeli tako dobro segretih hiš in pa stanovanj, zato seveda hladen zrak v spalnici, ki je načeloma priporočljiv za dober spanec, naj nas ne ovira pred tem, da ko je res kakšna hladna noč, na nogah imamo celo, če potrebno, nogavice, ravno zaradi tega, da se ne podhladimo. Ravno tako velja tudi v vsakdanjem dnevnem življenju, pazimo na to, da nas ne zebe v noge, kajti to vse vpliva na cirkulacijo. Če smo podhlajeni, cirkulacija slabša, rezultat tega pa je, da imunske celice ne morejo priti tako do mesta okužbe z virusom, kot bi sicer, če smo polno dobro razgreti, ko nekomu sežemo roko ali pa na drug nam seže roko in čutimo res toplo, razgreto roko, vemo, da ta oseba ima dobro prekrvljenost in tako so običajno tudi, kar se tega tiče, lahko upravičeno bolj odporni. Farmedika, vaš partner pri zdravju.